Pozdravljeni nazaj na mojem kanalu. Danes lovimo na jezeru Radehova. Tu prelepi plac, ki se imenuje pri čerešni, ker je tam dreva čerešno, nelogično. Danes je 14. februar, zima je. Evo, zimski krapič. 7 kg ali 6 ali koliko pač ima. Evo drugi krapič, 7 kg, 400 na isto valo. Mislim, da bi znal biti malo večji od tistega prejšnjega, da bi se vidi bomo pa videli, da bolj ljubimo. Čega bolj ljubimo? Ja, težko. Evo tretji krap danes, spet na isto vabo in pa tudi največji danes. 9,5 kg. Super. Prava zimska ribica. Evo, ribičija je že skoraj pri koncu. Zdaj je ura 5, še kako uro imamo časa do 6, če še bo zdaj kaj mogoče. Jaz sem dobil 3 ribe, tej je dobil nič še, ampak mogoče še bo. Tu že sušimo robo. Današnja naveza pa je bila, ki je prinesla 3 ribe. Čisto navaden herig s
squid bojlo in pa skopek z belim pop-upom. Trnek pa je velikosti 4. Šajter ga je nabasana, na ribičih smo se imeli fajn. Tako da se vidimo v naslednjem videu. Adio.